pozdravljeni. Čas je za nogomet. Sliko smo v Ajdovščini, kjer se bo kmalu začela tekma 27. kroga prve slovenske nogometne lige. V športnem parku Ajdovščina se bosta pomerili ekipi domačega Primorja in pa Radomelj. Gre za 7. in 8. uvrščeno ekipo. Moštvi sta torej sosedi na prvenstveni lestvici, je pa jasno, da Ajdovci precej bolj udobno ležijo na lestvici. Imajo namreč 30 točk, 11 več od 9. uvrščene Nafte, Radomljani pa imajo 6 točk več od Lendavčanov in so zato danes bržčas pod večjim pritiskom. Kratka izvedba Ajdovcev. Suljanović do strela, brani Pridgar, še nevarno. Nekako so ušli izpod giljotine varovanci Darjana Slavica. Jermol, Klemenčič. Ajdovci krožijo okoli obrambne tekmečeve postavitve, Pogačar v skoku odbija, Gnjatić pa Jermol z roba kazenskega prostora, toda na mestu Pridgar. Bešir. Težave Beširja, Posavec odbija, ojoj, kakšna obrambna kapitulacija Ajdovcev. Nino Kukovec je ta lapsus izkoristil in prišel do jubilejnega 10. gola v slovenski ligi, do 6. v letošnji sezoni. V kazenskem prostoru to nikoli ne bi bila 11-metrovka, ampak ta zadetek je torej zdaj pod drobnogledom. Ne velja gol, žoga je Kukovca zadela v roko. Kot rečeno, ničelno toleranco imajo delivci pravice do tistega, ki napada. Vendarle kratka kombinacija, zaspala je obramba Primorja, Gordič pred vrata, igro z roko signalizirajo nogometaši Radomelj. 11-metrovka, 11-metrovka za Mlinarje. Po dolgem času lahko Kukovec pride torej do zadetka na tujem. 41. minuta srečanja teče, res imenitno akcijo sta izpeljala Vukasović in pa Đorđe Gordić. Presenetila sta obrambo Primorja. Nino Kukovec pa lahko zdaj poliže tako imenovano nogometno smetano. Kukovec in gol! Gol Nina Kukovca! Še na 10. zaporedni tekmi je kapitulirala obramba Primorja. Tudi danes se Posavec ne bo veselil tako imenovanega clean sheeta. Nino Kukovec pa do 6. zadetka v letošnji sezoni in zdaj se je z Guličem izenačil na 13. mestu na listi strelcev. Radomljani torej vodijo z 1-0. Da bi dokončali nevaren napad, zdaj pa v akciji Išak Rafiju, diši sicer po ofsajdu. Išak Rafiju pred vrata, Haris Kadrić, pred golovo črto odbija Vukasović. Očitno pa ni ofsajda, izvedel ga bo Matic Zavnik. Zavnik proti bližnji vratnici, kakšna priložnost za Harisa Kadrića. Jermol na Išaka Rafija, Rafiju priložnost za Kadrića, Haris Kadrić in gol! Gol za Primorje, 1-1. Še tekla 62. minuta, Haris Kadrić do drugega gola v tej sezoni. Obrestoval se ta potenten nalet, ta dolgotrajen pritisk in Haris Kadrić je vendarle poiskal luknjo v oklepu obrambe Radomljanov. Dober zaključek Harisa Kadrića. Nasploh lepa akcija Primorja. Že ta podaja je bila ključna, Išak Rafiju pa v nekoliko sumljivem položaju. Žogo je sicer sijajno odložil za Harisa Kadrića. Tako Ajdovci kot tudi Mlinari pa se bodo lahko osredotočili na naslednje prvenstvene izzive. Odlično zdaj Pridgar po strelu Harisa Kadrića. Gašper Petek, osvojena točka proti Radomljam. V drugem polčasu predvsem ste precej napadali, tudi večkrat streljali. Na koncu, kako ste zadovoljni z neodločenim izidom? Glede na to, kakšen je bil potek tekme, da je prvi polčas pripadel njim in drugi nam, se mi zdi, da je delitev točk zaslužena. Mogoče malo grenkega priokusa, glede na to, da smo zadeli drugi polčas, bili v navalu in lovili to zmago, ampak
delitev točk, kot sem že prej rekel, zaslužena. Ogromno skalpov ste že osvojili v tej sezoni, premagali recimo Celje, Maribor, Koper. Naslednja tekma, obračun z Olimpijo. Kaj storiti, da končno priti do pozitivnega rezultata tudi proti Zmajem? Mi se bomo pripravili na njih najboljš, kot se na vsakega tekmeca. Šli bomo na zmago, tako kot ponavljamo skozi celo sezono, in da bo zmaga ostala doma. Hvala. Andrej Pogačar, po prvem polčasu ste vodili, na koncu niste uspeli zadržati prednosti, delitev točk. Kako ste na koncu zadovoljni z razpletom? Ja, jaz mislim, da je fair rezultat. Tako, ocenil bi prvi polčas naš, drugi polčas njihov, tako da na koncu smo kar trapelno, ta drugi polčas, ampak generalno gledano mislim, da je fair. Bi morda lahko v drugem polčasu bili tudi nekoliko ambicioznejši, kar se tiče pogleda proti vratom nasprotnika? Mislim, da bi bilo bolj izkoriščali te protinapade hitre, da se nismo v zadnjem pasu zadeli, tako da ja, se strinjam, da bi lahko večkrat pogledali proti vratom nasprotnika. Hvala. Darjan Slavic, danes smo videli dva različna polčasa. Prvi je pripadel vam, drugi nasprotniku, na koncu delitev točk. Vaši vtisi? Pa ne, tako kot ste rekli, mislim, da na koncu zaslužena točka, ampak ja, prvi polčas smo odigrali tako, kot smo želeli, mirno, umirili smo jih, potem pa tudi v polčasu dorekli, da bo tistih prvih 15-20 minut zelo pomembnih, ker vemo mentaliteto Primorja, ki nikoli se ne vda in z nekaj menjavami dvigne ritem, dvigne vedno neko situacijo, pa tam situacije v boksu. To se je tudi začelo dogajati po 5 minutah. Bili smo začeli menjati in sprejeli zadetek. Tako da malo nesrečno vse skupaj, ampak pomembno je, da smo izdržali. Upam, da bo ta točka zelo pomembna na koncu. Andrej Pogačar se je strinjal z izjavo, da bi lahko morda bili v drugem polčasu nekoliko bolj ambiciozni, kar se tiče napadanja. Ali imate vi podobno mišljenje? Absolutno. Tega si tudi želimo. Normalno je, da se tudi nekaj na trenutke vpraša nasprotnika, da te tudi prisilijo v branjenje, v nižje branjenje, ampak na koncu smo prikazali premalo drugi polčas in zato tudi samo točka. Sicer pa je bilo kar pestro v vašem taboru. Strokovni štab sta zapustila Dragan Čadikovski in Luka Žinko, prišel je Rok Baskera. Lahko morda pričakujemo kakšne nove, sveže ideje? Ja, absolutno nas je, mislim, da ste videli, da nas je premalo na klopi, absolutno delamo na tem in da potem tudi pozitivno dokončamo to sezono. Naslednji teden odhajate na Bonifiko, za razliko od Kopra ste tekom tedna prosti. Bi to lahko bila prednost za vas? Ja, to je večkrat vprašanje. Mi se s tem ne bomo ukvarjali, res maksimalno se pripravimo na Bonifiko, potem nas pa že za 3 dni čaka domača tekma z Nafto. Tako da tudi mi bomo imeli naporen ritem, nič ne menja, samo želja je, da smo zdravi in potem bo vse ok. Najlepša hvala. Milan Anđelković, vaš varovanec Gašper Petek je dejal, da ste bili vi boljši v drugem polčasu, Radomljani pa v prvem. Se lahko strinjate s to oceno? Lahko se strinjam. Ja, slabo smo začeli, Radomljani v prvem boljši. Mislim, da smo mi v drugem pokazali več energije, več želje, da bi zmagali in ja, bi se strinjal, ker da je tako vsak polčas enemu pripadlo. Res dobro ste krenili v drugi polčas, bili res dolgo obdobje konstantno nevarni za tekmečeva vrata, potem dosegli gol, bi lahko še malce pritisnili po tem izenačujočem zadetku. Ja, to smo tudi hoteli, normalno, da do takrat smo neko energijo porabili, težko je zdaj na visoki energiji skozi na visokih obratih igrati, normalno, da prije do nekega padca, ampak hoteli smo to, nam ni uspeli in bomo probali na naslednji tekmi. Proti vsem ekipam, razen proti Olimpiji, ste že osvojili pozitiven rezultat v tej sezoni. Kaj storiti, da boste tudi proti Zmajem prišli do točkovnega izkupička? Igrati našo igro z velik močnih duelov, z veliko agresije in nadejati se, mislim, da smo v nekem dobrem nizu in mislim, da lahko zmagamo. Hvala.